ni. Saj nisem Božiček, no. Sem pa Škratkova mama, jaz sem mama vseh škratkov tega sveta. Tako da, in sem tudi desna roka Božička in mene zanima, ali ste bili letos kaj pridni? Kaj pa starši? Kar pa pravici? Ja, saj se mi je zdelo. Kaj pa vi mislite o tem starši? No, tole si bom pa jaz kar zapisala. No, pa da začnemo, a ne? Danes je en zelo poseben dan in mi smo vam pripravili eno krasno, lepo zgodbo o zelo posebnem škratku. Ja, ta škratek je bil malo drugačen, ampak nič za to. Zato, ker vsak je po svoje drugačen, ampak s tem ni nič narobe, a ne? No, bom pa kar začela z našo pravljico. Za 9 gorami in 9 zaledenelimi jezeri leži majhna dežela, polna nasmejanih in prijaznih in igrivih škratkov. Nihče ne bi vedel, da so tam, če le ne bi bili tako zelo glasni. No, pa so še začeli, tišina, joj, čudno, da še nisem oglušela, a ne? Takole dretje od tehle škratov. Da nadaljujem. Skratka, že pred davnimi leti so škratje starešine sklenile, da je skozi ples vsaka stvar vsaj 1000-krat lažja, a ne? A ne, da je s plesom vse lažje. In od takrat velja, da škratje ves čas plešejo in pojejo. No, pa začnimo. With the lonely goat, lay, on back with the girl in goat, lay, low. Yeah. This is the key that makes us wind up when the beat comes on. The girls all line up and the boys all look, but no, they can't touch. But the girls want to know why boys like us so much. So bring it on, I'm a dreamer. If you don't believe it, come and see me, I'll teach ya. If you never try, you'll never be alive. You are gonna miss out on this ride. No one can stop me now, 'cause I'm the man.